Medo in pujsi. Pogum. Medo in pujsi sta bila na igrišču. Mimo sta pridrobencljala Ježa, Igor in Boris. Bi se igrali skupaj? Je vprašal Igor. Lahko, je prikimal Medo. Kaj pa? Skačimo z klopi, je predlagal Boris. To je nevarno, je rekel Medo. Zabavno je, sta pisknila Ježa. Pujsi je bil navdušen. Tako je stekel h klopi in zlezel na njo. Stopil je na rob in pogledal navzdol. V trenutku mu je postalo žal, da se je povzpel tako visoko. Skoči, skoči, sta kričala Ježa. Če si ne upaš, ti ni treba, se je oglasil Medo. Saj sva vedela, da si reva, sta se hihitala Ježa. Nisem reva, je zaklical Pujsi. Požrl je slino, zaprl oči in skočil. Potem pa joj. Au, boli! Medo je bil takoj pri njem. Ne izgleda dobro, je zabrundal. Medo, nisva kriva, sta Ježa prestrašeno odhitela stran. Medo je odnesel Pujsija domov in ga položil na posteljo. Ne vem, če je bil to, kar si naredil, Pogum. Skočil si s klopi in si poškodoval parkelj. Če ne bi skočil, bi me Ježa zbadala, da sem reva, je zavzdihnil Pujsi. Včasih je največji pogum, da ne narediš tistega, kar pričakujejo drugi, ampak poslušaš sebe. Se je Medo popraskal za uhljem.